Predvsem pa zato, ker v sebi nosi upanje, pozitivno naravnanost in enormno željo po gojenju vsega spečega, spečega dobrega seveda. Dobro pa je, kar prinaša mir in veselje, zato je slabo tisto, kar jo odnaša.
Želimo si, da bi nocoj odšli domov vsaj z dobrim občutkom, bogatejši za spoznanje ali pa morda za kakšno vprašanje, ki vas bo spodbudilo k novim premikom. Rdeča nit nocojšnje okrogle mize je torej dobro, zato mi dovolite, da kar povabim nocojšnje govornike. Z nami so klinični psiholog Aleksander Zadel. Filozof Ernest Ženko. Dovolite mi le še, da se zahvalim medijskemu pokrovitelju Primorskim novicam in pokrovitelju nocojšnjega druženja našemu primorskemu ponosu Agrariji Koper. Takoj po zaključku ste vabljeni na njihove pristne slovenske jagode in kozarček penine. Do takrat vam prijeten večer. Upam, da se slišimo, slišimo vse. Torej, dobrodošli tudi v imenu vseh nas. Z nami so gosti, ki so bili že predstavljeni. Naša vesoljska ladja, s katero smo zadnjič začeli potovanje, po vesolju je malce menjala sestavo, ampak kljub temu ostajamo kompetentni. Zadnjič smo raziskovali planet lepote, tokrat je zastavek precej višji, namreč usmirili smo se proti Soncu in kot pravi Platon, proti Soncu, ki omogoča življenje in vse, kar pravzaprav je. Vendar danes ne bomo govorili o tistem Soncu, ki je vidno, ampak o Soncu, ki je za njim nevidno, o Soncu, ki ga imenuje Platon dobro. Vsakega izmed gostov bom v nadaljevanju prosil, da se svojega vidika, se svoje stroke predstavi, svoj pogled na dobro, potem pa se bomo o tem tudi skupaj pogovorili. Najprej prosim na oder doktora Kričiča. Dobro večer. Nocoj bi svoje razmišljanje o dobrem hodil skupaj z ruskim filozofom Vladimirjem Solovjovom. In ob glavni misli, o srednji misli, je dobro, ki je dobro in dobro, ki ni dobro. Bomo videli, kaj je hotel povedati. Ta človek, ki je morda zelo malo poznan pri nas, pa njegovo ime dobiva vedno večjo težo tudi v svetovnem ali vsaj slovanskem svetu. Bomo videli, kako bo šla ta stvar naprej. S kem? Nastavim. No, Solovjov prihaja iz Rusije in je nekako povezan z pravoslavnim pogledom na, tudi na moralo in na etiko. In zlasti v tem prostoru so trije specifični podarki. Eden je filozofski, zlasti se je povezal, se pravi, ne moramo si predstavljati njegove misli brez Kanta in novega racionalnega pristopa do človeka in tudi do etike. Drugi vidik, ki je tipično ruski, je
kristološki. Pomen Kristusa v povezavi s človekom. Potem tretji je pa egzistencialno in osebnostno poudarjanje osebne, se pravi, izkušnje. Rusi so, se pravi, morda bolj kot mi, zahodnjaki, so povezani s svojo osebno izkušnjo. Tudi v veri, pa tudi v etiki. No, kaj je Solovjov? Največjih filozofov in teologov je zapisal von Balthasar, da je Solovjov s Tomažem Akvinskim eden največjih krščanskih mislecev drugega tisočletja, ker je naredil veliko sintezo. In to mu vedno bolj tudi mnogi priznavajo. No, vprašanje dobrega je povezano vedno z lepim in resničnim. To je grška tradicija in lepo je tudi ta dobra misel, lepo je meso dobrega in resničnega. Če hočemo govoriti o lepoti, je treba govoriti tudi o dobrem in o resničnem. Vendar je pa tudi skušnjava, da bi to izolirali. In dobro, ki je izolirano, ki je izven resnice, ki je izven lepote, lahko postane zmaj, ki žre odnose, ko se nekako nekdo igra dobrega, pa ni dober, oziroma ko fintira nekaj, kar ni povezano z življenjem. Tudi ta, tle smo zopet blizu Grkom, ideja, ki ni oblečena v lepoto, razodeva ne moč in impotenco. Tudi dobro, ki se ne obleče v lepoto, je lahko nevarni romantični fanatizem. Pravi dobro mora imeti to povezavo z lepim. Človek lahko pride do spoznanja dobrega in angažira voljo, da bi delal dobro. Toda bistveno je v značinu, kako to dobro uveljavi. Ne moramo ga uveljaviti, če nismo dobri. In to je eno posebno sporočilo, ki ga bi tudi dal sam. Zadnji domet volje je to, da izročimo voljo drugemu. Presežemo pa tudi drugemu človeku. In tukaj se začne potem graditi lahko en nov spektr odnosov. Kot sem omenil prej in tudi Solovjov, gradi vso svojo filozofijo na osnovi bogočlovečnosti, te Andrije. In eno, in drugo. Morda smo evropejci, tle zahodni evropejci, nagnjeni humanizmu, samo eno. Pri njem je ta vrhunskost eno in drugo. In to je tudi človek, recimo vsaj po svetopisanski pripovedi, ne, da je ustvaril po Božji podobi. Eno in drugo. Človek in z Božjim navdihom. In zato se v pripovedi v raju kača plazi po tleh in ne hodi pokončno kot človek. Kača hoče uničiti prav to povezavo. Da bi se človek tudi tako kot ono plazil po tleh. In to je skrivnost zla. In vso zgodovino nekako obstaja tudi ta napetost med človekovim pobožanstvenjem in poživaljenjem. Se pravi, da bi ljudi častili po Božje in ustvarili raj na zemlji, ali pa da se bi ljudje izpustili naraven živali. Zanimivo, da so religije, filozofije in kulture veliko pripomogle k temu, lahko rekli, počlovečenju človeka, lahko bi tudi rekli zdravemu pobožanstvenju, da ostane človek in vendar razvije svoje najvišje duhovne kvalitete. Krščanstvo in judovstvo razume pač prehod skozi žrtev in skozi smrt, se pravi, da to je kot prehod, ki gre skozi zlo. Vsak, že zadnjič smo se pogovarjali o lepoti in to velja tudi za dobroto, da če resnična dobrota mora biti pripravljena tudi umreti za drugega, iti tudi skozi zlo, ki dela zaporo in ga premagati svojo žrtvijo. Solovjov je bil človek svojega časa. V njem se povezujejo vse miselnosti, vse filozofije in
vsa dogajanja, ki so bila tedaj v Evropi. Obenem pa si je kot pravoslavc želel in hotel ustvarjati en nov univerzalizem, eno novo povezanost, ki bo nekako širša od zgolj neke tradicije, širša od delitev, ki jih ustvarijo ljudje in dejansko v sami naravi ne obstajajo. Povezan je tudi s tem, kar bomo potem slišali v drugem predavanju, tudi za razvojem procesom v zgodovini, kako se z razvojno teorijo oziroma z razvojem, ki ga pa razume kot pripravo na Božje človečenje. In zopet smo pri zmagoslavju ljubezni nad končnim. Ljubezen je tista, ki vzpostavi večnost v končnem, oziroma trdnost v minljivosti. S tem je Solovjov nekako vedeževalsko anticipiral velike nastavke prihodnosti. Rodil se v Moskvi 1853, umrl zelo mlad 1900. Tudi tam blizu. Zelo plemenite oziroma take korenine ima, potomec Skrovode, njegov oče je bil profesor na Moskovski univerzi, napisal eno prvih zgodovin Rusije in začne takoj tudi kot filozof stezo kriza zahodne filozofije. Tudi, ker je opravičeval oziroma ker se protivil obsodni morilce od cesarja Aleksandra II. Je bil izločen iz univerze. Potoval na Hrvaško in tukaj izpovedal vero v eno vesoljno cerkev. Ne v katoliško cerkev, ampak eno vesoljno cerkev. Tukaj so nepomembne stvari, se pravi, v Rusiji se je odvijal pač prehod iz te koncepta kulture, ki je bil domačijski, bi lahko rekli, v povezavi z kulturo, ki je prihajala iz Zahoda in Solovjov je začel graditi veliko sintezo. Predvsem je zanimivo tudi njegov pogled na resnico, ki je razume kot živ organizem, ki vse povezuje. Močen je tudi na principu spoznavoslovja, kjer nekako ni toliko z logiko, ampak bolj z mistiko in simbolizmom, ker hoče in želi vključiti več dimenzij človeškega bivanja. In tako je tudi pri njegovem jeziku. Ima tri, lahko njegove dela razdelimo v tri življenjske sklope, filozofski, teološki in pa estetiko in etiko. Njegovo glavno delo je na področju etike je opravičenje dobrega. Razlika med človekom in živalmi, analiza osnovnih temeljev morale, moralna pravila, ki temeljijo na pravičnosti in usmiljenju. In potem svetopisemska zaveza z dvojno zapovedjo ljubezni do Boga in do bližnjega. Drugi vidik je dobrota dobro Boga, se pravi, popolnost je v Bogu, pomankljivost je v človeku in človek v tej povezavi z Bogom lahko izboljša svoje življenjsko okolje in se uskladi s pravim duhom svojega poslanstva. Tretji del te knjige, opravičenje dobrega, je dobro v nastajanju in nastajanju v življenjski, v človeški zgodovini. Tukaj se spravi tudi na pravo in pravi, da je kazensko pravo še preveč na logiki povračila, zlo za zlo. Zato nasprotuje tudi smrtni kazni za zločince in poudari, da tudi kaznovanje kot svarilo in sredstvo zastraševanja ne more biti upravičeno. Potem tudi razmišlja o ekonomiji, kjer hoče poudariti, gledajte, smo 100 let, se pravi leto 1900, pomen etičnega vidika tudi v ekonomiji. In potem nekako vidi problem kapitalizma in socializma v materializmu. Spravi se tudi vprašanje vojne in potem, če je bil svoj čas optimističen in imel optimističen pogled na človeka, je v svojem zadnjem obdobju videl,
da se ta razvoj, kot si ga on zamislil, ne bo zgodil tako, kot si on zamislil. Ne verjame več, da je mir mogoč na zemlji, je pa treba odpraviti nevarnost pred končno apokalipso, ker v svetu že delajo demonske sile. Pomemben podarek je, človek ni absoluten. Človek, ki hoče biti absoluten, dejansko privzame demonski pogled in tudi tako deluje. In tukaj je kot ključ vsega skupaj pripoved o Antikristu, ki je nastala čisto na koncu in Solovjov predstavlja Antikrista kot zelo sposobnega človeka, izredno nadarjen, humanist, dobrotnik in si je dobil tudi škofe, veliko kler, vse, kar se lotil je uspeva. Rešil socialno vprašanje, uspel povezati hrščanske cerkve. Toda za vsem tem se je skrivala njegova želja ugajati. In na koncu so ga pač vsi podprli, ostanemo samo še majhna skupina s ponižnim papežem Petrom II, mističnim menihom Janezom in iskrenim profesorjem Pavlijem. Jedro spora je bil Kristus, ali tanti Krist, ali Kristus. To je tisti ključni. In tukaj vidi Solovjov tudi vprašanje moralnega spora v Kristusu. To je tisti ključni. To pomeni, da si dober, ker ti je bila izkazana dobrota, da ljubiš, ker si ljubljen. In tega ne delaš samo od sebe zaradi svojih koristi, da te ljudje ne slavijo. Etika ne sme postati sekularna religija. In pomembno je tudi, da se zgradi pač osebni odnos s tistim, ki utemeljuje tudi tvoje tveganje dejansko v odpiranju drugim. Ljubim, ker sem ljubljen po tem principu, ki je tudi temeljni v krščanstvu. In še dve, tri stvari. Solovjov je predal prihodnosti. Napovedal je, da se bodo velike stvari zgodile tudi v Evropi. Recimo, napovedal je to, da bodo ustvarjali sintezo, ki bo vse pomešala. Napovedal je tudi Združene države Evrope. Vendar, vsa ta povezava ni mogoča drugače kot skozi križ. In tu se odvija temeljni boj med ljubeznijo, dobroto in napuhom, ki išče sebe in ni nič nepravljen narediti za drugega. Z tega vidika je prav križani v središču povezave Božjega in človeškega. Po eni strani se bo zgodil velik odpad. On napoveduje, da bo 90% duhovnikov in menihov se znašlo na strani Antikrista, ki bo zavajal množice, zlažno dobroto. In na koncu bo ostala le majhna skupina ljudi, ki bodo drugače gledali. In ta skupina bo tista, ki bo eno novo seme tudi za naprej. Se pravi, dobrota je ali prava in mora iti skozi preizkušnjo in ali pa zmotna in se kaže, da jo ljudje hvalijo in na koncu se razkrije kot laž in kot zlo. Hvala. Najlepša hvala za to zanimivo predstavitev, v kateri se s vprašanji vrnemo k malu, ampak še pred tem bi poprosil torej za dela, da poda svoj pogled na lepo, oziroma dobro. Jaz sem to naredil kot pravi rock pevci, vzel sem svoje roke. Dobro večer. Ko sem si jaz zamislil svojo predstavitev oziroma razpravo o dobrem? Ne morem si kaj, da ne bi začel z čisto preprosto definicijo. Ne? Definicije dobrega, kot jih pozna slovar slovenskega knjižnega jezika, izhaja iz tega, da dobro je tisto, kar opredeljuje neko določeno kakovost. In kakovost je samo tujka za dobro, torej dobro se pojmuje za dobri. Ne? Torej si ne moramo kaj hudega pomagati. Ne? Kaj je dobro? Zato sem šel jaz k malo naprej, sem šel, me zanima izziv, kaj je izziv definicije. Seveda, jaz sem psiholog, sem
itak malo čuden, to že veste. Ne? In dejansko se je pokazalo, ne, da vidimo psiholog, že posebno nekaj nam je všeč, evolucijska psihologija stvari na en kanček drugačen način. Ne? Zdaj, to je tisti, ki je definiral dobro. Ja, definiral ga je človek, kot še marsikatero stvar v tem svetu, ampak ni čisto zanemarljivo, da smo mi tisti, ki definiramo, kaj je to dobro. Kaj je tisto, kar je dobro? Nekaj, kar nam omogoča blagostanje. Nekaj, kar nam omogoča, da se dobro počutimo. Nekaj, kar nam omogoča zadovoljitev naših potreb. Kako bi se radi jutri počutili? Dobro ali slabo? Če imeli možnost izbirati. Dobro, vsak mentalno zdrav človek bi se odločil, da bi se počutil dobro. In dobro povezujemo z čustovanjem, z prijetnim čustovanjem. To ni zanemarljivo. Čustovanje pa je seveda posledica tega, kako mi dojemamo in interpretiramo, kako na nas delujejo notranji in zunanji dražljaji, informacije iz notranjega in zunanjega okolja. In seveda tisti dražljaji, ki so prijetni, tisti, ki spodbujajo naše blagostanje, kot temu rečemo, ne, so tisti, ki so dobri. Obstaja več kot to. Torej, po preprosti logiki je dobro tisto, kar dela naše bivanje tu na tej zemlji kakovostno, kar nam omogoča, da zadovoljimo svoje potrebe, se zaradi tega dobro počutimo, še vedno živimo, kakovostno živimo in mogoče celo nadaljujemo svoje življenje. Seveda, v bistvu v definiciji, kot jo jaz vidim, kot sem se jaz zabaval pri pripravi mojega gradiva za to predavanje, v bistvu dobrega, v bistvu brez človeka ni, ne obstaja, samo po sebi dobro. Mi bi lahko rekli, da obstaja dobro za živali in tako naprej. Najbrž si znamo predstavljati, da obstaja dobro za živali, pa bi vam rad dal en preprost izziv. Kaj je boljše, oziroma kaj je dobro, da lev ulovi gazelo v savani ali da mu gazela zbeži? Ne? Ste videli, ne? Če gledate oddajo National Geographic o levih, je boljše, da lev gazelo ujame. Je raz? Ma to je naša definicija dobrega, ljudje. Če gledate drugo oddajo, od tistih živali, ki se postavijo tako v savani, surikate, malo boljše podgane, ma nam so srčkene, so simpatične, so mi dali risanke. Ma zakaj so dobre? Zato, ker tako gledajo na svet in so simpatične. Spet nekaj takega, kar smo mi definirali kot dobro. Ne gre za to, kdo koga ujame. Torej, dobro brez dobrega, samega po sebi dobrega, brez razsodnika dobrega, ni. Mi seveda smo dovolj pomembni v tej naravi, namenoma tako govorim, ne, da smo definirali, kaj je tisto, kar je dobro. Torej, za definicijo dobrega potrebujemo človeka. Mi si domišljamo, in to je seveda to je moj tak tudi impuls za moje sogovornike, ne, da mi lahko določimo, kaj je dobro za naravo, kaj je dobro za sočloveka, kaj je dobro za otroke, kaj je dobro za ne vem koga na tem svetu. In ja, določamo, kaj je dobro in kaj ni. Kaj je dobro kratkoročno, kaj je dobro dolgoročno in tako naprej. Torej, če se mi predstavljamo enega pujsa, jaz sem vedno veliko slik, danes sem se odločil samo za eno, majhno. Ne, pujsa. Njegovo življenje. Če bi mi, če bi vedeli pujsa v naravi, kako se obnaša, izjemna žival, ki vzpostavlja izjemno kompleksne socialne vezi, eden od bolj brihtnih sesalcev, ki ga mi mirno, brez najmanjšega občutka slabe vesti večina nas, zapre na 2 kvadratna metra, ga pitamo, ga bomo radi, mater mu dajemo za jesti, pa da ni čemer podobno. Ali zakaj? Zato, ker je dober. Ker je on v svojem bistvu dober za nas. Da se ga narežemo, tk, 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 tk. In nas niti približno ne zanima percepcija njihove usode. Ali je ta dobra ali ne. Torej, jemljemo si pravico, da opredeljujemo, kaj je in kaj ni dobro v naši življenji. In v življenji drugih. In v življenji drugih. Kdo lahko to naredi? Kdo je lahko ta razsodnik, ki lahko to opredeli? Zdaj, seveda se je prijetno in primerno časom pozabavati tudi z vprašanjem odsotnosti dobrega.
Kaj pomeni odsotnost dobrega? Slabo. Ali slabo samo po sebi tudi obstaja? Ali je lahko slabo samo zase? Ali je to samo odsotnost dobrega? Ali je dobro tisto, kar ugasne slabo? Tisto, kar je meni zabavno, ko govorimo o teh dihotomijah in tako naprej, o nič ena dobro, slabo, svetloba, tema, ne, je ena stvar zanimiva. Ne? Da mi mogoče včasih preveč poenostavljamo, pogledamo, da sta dobro in slabo dva konca iste palce. Bom dal, ker mi je lažje dati na primeru najprej svetlobe in teme, ker mislimo, da so tudi dva konca iste palce. Ampak pazite, če vi prinesete eno svečo v temno sobo, kaj se bo tam zgodilo? Se bo razsvetlila, je res? Ali mi lahko prinesemo eno ugasnjeno svečo v eno sobo in bo tam tema? Na, ni isto, je res? Svetloba in tema nista dva konca iste palce. Svetloba je nekaj čisto drugega. V naši preproščini mi to rečemo svetlo, temno, dobro, slabo, mrzlo, toplo in tako naprej. Nekateri dejansko sta dva konca iste palce, niso pa vsi. Niso pa vsi. Če Aleksander Zadel kot predavatelj na univerzi, zahteven, trd, zahteva veliko od ljudi in tako naprej, ne dovoli, da prepisujejo, da veliko literature, je zahteven na izpitu, ne, je peklenski predavatelj, je res pekleš slab. In seveda, če je to dobra duša, ki na izpiti gre malo ven in dovoli, da oni prepisujejo in da naredijo, sem dober predavatelj, je res? Dobar. Mamma moja, kako. Ma čez 10 let bosta ta dva študenta sedela v eni svetovalnici. V šoli. Ne vem kje. In bo prišel en človek, če bo to v šoli, bo rekel, gledajte, gospod psiholog, njel pa gospod psiholog, jaz sem tu zdaj pri matematik, mi je dala cvek, če jaz ne bom dobil dvojko, zdaj, če se vidva ne zmenimo, da greste tja in da vidva izsiljiva eno dvojko, jaz grem domov in naredim samomor. Eden od teh dveh študentov bo vedel, kaj narediti, če me razumete. Tiste, ki imel božjega, dobrega predavatelja, tiste, ki imel slabega. Peklenskega, dobrega, ne, tisti, ki je pustil, da prepisujejo, ne. Vi ste bojo veli, boš hitro pogledal kakšno knjigo, kaj vam piše. Figo, ne. Tisti, ki je od njih zahteval, da presežejo svoje zmožnosti, ki naredijo več, kot mislijo, da so sposobni narediti, se bo čez 10 let pokazal kot dober. Najbolj. Če bo to uspel, to te točke povezati. Torej, dobro ni samo po sebi dobro in slabo, dosti krat ni samo po sebi slabo. Moramo postaviti te zadeve v kontekst. Tisto, kar jaz razumem, in mogoče je to moj izziv za naprej, ali obstaja absolutno dobro? In mogoče je absolutno dobro, se skriva v ljubezni. Ma vprašanje, v kakšnem kontekstu izražene ljubezni? Ali v tistem, ki omejuje mene in druge, ali v tistem kontekstu, kjer moja ljubezen nekoga osvobaja. Katera je dobra? Tista, ki osvobaja. Nekaj najtežjega na svetu. Pusti enega človeka, ki ga ljubiš, da gre. Da zamudi. Da ne pospravi kuhinje. Da ne skuha večerje. In ga ljubi še naprej. Da pride prepozno na predavanje, ko ga pokličajo. Kje je zdaj? In ga imate še vedno radi. A smo sposobni torej dobrega, razen če ni po naše. Umadona, ne? In bolj pridemo do modrosti dobrega. Ne? Modrost dobrega je zavedanje sebe danes, ma tudi v preteklosti in prihodnosti. Razumem sebe na časovni premici. In zato je biti dober starš tako težko. Dober starš ne popušča ves čas. Dober učitelj, dober partner ne popušča. Ampak seveda v tistem trenutku, ko je zahteven, ni sovražen. Je zahteven z ljubeznijo. In veste, kakšna je, recimo en od zadnjih misli, kakšna je razlika med vzgojo in diktaturo? Ni nobene v tehniki. Samo pri vzgoji je prisotna ljubezen. Pridi sem, stej! Ma kaj ni zdaj, stej, pridi sem, bolj tiho, če jaz govorim. Mrštja, ne zdaj, te tja, ne se smeti, kdaj, zdaj? Ma prej se da te objavim. Diktator tega nikoli ne naredi. Iskrena ljubezen je zahtevna. In iskrena ljubezen osvobaja. In iskrena ljubezen je dobra.
In živeti v svetu, kjer obstaja tiranija slabega, a obstaja kakšna dobra novica, ki ni slaba. Težko. In zakaj rabimo slabe novice? Da imamo branost, da imamo gledanost, da sploh dosežemo eno pozornost. In je zaradi tega ta slaba novica dobra? In tu zahtevamo človeka. Nekoga, ki je sposoben prevzeti odgovornost, da definicijo dobrega ali slabega prenese v življenje. In zato nosi vso svojo odgovornost. Hvala lepa. Hvala, doktor Zadel. Izhodišče veliko, ampak gremo naprej z doktor Barušičem. Prosim. Pozdravljeni, dober večer na drugem srečanju v nekoliko drugačnem sestavu, ampak vendarle kontinuirano naprej. Definicijo nekega pojma lahko pojema več načinov. Jaz sem ga zamislil tako, da ko govorimo o neki stvari, običajno je dobro, da povemo, kaj je tisto, kar spada zraven, se pravi tisto, kar je njegov komplement te stvari. Tri take misli, če na hitro preigramo, kaj sodi zraven dobrote. Dobro zlo, dobrota je sirota, dobrota je hvaležnost. Jaz se bom tukaj poskušal prepričati vas oziroma se bomo sredotočil na tretjega od teh parov, čeprav se bosta tudi druga dva nekako skozi teh naslednjih nekaj minut potikala zraven. Ampak poanta je, želim pokazati, da pravi par, prava komplementarnost je dobrota je hvaležnost. Zato sem si vzel za istočnico legendo o hvaležnem mrtvecu. To je znana zgodba, ki se pojavlja bodi si sama znotraj postegipčanskih kultur, evropskih in pa tudi povezana z, znotraj drugih pravljic, ko je nek junak na poti do tega, da za princeso reši izpod tega enonega zmaja. Običajno gre, torej je lahko prepletena v drugih zgodbah, sicer pa je osnovna poanta je naslednja. Človek, tujec, pride v mesto in v tem mestu imajo problem, ne želijo nočjo pokopati človeka, ker je ostal z dolgovi. Hoče ga po vseh ritualih pokopati. Ta tujec, ta svoj zadnji denar, da odplača dolgove tega človeka in potem, ko odplača dolgove tega, škopijo po vseh ritualih in pravilih. Na to se odpravi z mesta, gre na pot, po tistih opravkih, ki so mu bili namenjeni, ki jih je bil vse namenjen opraviti in na svoji poti ima sreča različne, naleti na različne prepreke, iz teh preprek mu pomagajo. Običajno so to različne živali v takej ali oni obliki, da mu pomagajo priti do cilja. Tik pred ciljem se mu zadnja žival razodene in reče, jaz sem pa duša tistega človeka, ki si ti poplačal dolgove in ga pustil na oni svet, da lahko tako izrazim. Skratka, jaz sem hvaležni mrtvec. Poanta, torej dobrota, gre skupaj s hvaležnostjo. To je uvod, zdaj pa vendarle skladno z mojim poklicem. Matematike mora biti. Če bomo se tukaj pogledamo te dve definiciji, teh dveh množic. Namreč prva zadeva, o kateri želim govoriti, je v matematiki je pojem, ki se mu reče, da je nekaj dobro definirano.
dobro definirano pomeni, da je, ima, da je jasno definirano, jasno povedano, kako in kaj, da je, nema zdrave temelje, zdrave osnove, da ni možno več različnih interpretacij, tako kot v pravu, ko je, gremo iskati še drugo pravno mnenje, ki je potem drugačno od prvega. Kratka, tukaj mora biti vse lepo in pravo. Prva množica, vam postavljam vprašanje, tu imamo definicijo dveh množic ljudi. Prva so vsi tisti ljudje, x-i, kot se pač označuje v matematiki, ki imajo lepo hišo. Druga množica pa množica tistih ljudi, ki prebivajo v koprski občini. Zdaj, to ni neka taka, ni mena finta, ni mena posebna organka, ampak med tema dvema definicijama je razlika. Običajno matematiki povemo najprej, če že hočemo nek pojem definirati, povedati, povemo, kaj nekaj ni. Prva množica ni dobro definirana, ni jasno povedano, kaj to je, kaj ti percepcija, kaj, katera hiša je lepa, je odvisna od opazovalca. Se pravi, prva množica ni dobro definirana, druga pa je, da je, so meje koprske občine znane, če nekje druge v katastru je zapisano, kaj je, katero ozemlje je ozemlje koprske občine, in ki tu notri prebivajo, recimo maje stano zgodišče, spadajo v to množico. Pa tukaj gre za to, da je se stvari morajo biti jasno definirane. Še malo, dve, malo več matematike, pa mislim, da števila vendarle so dovolj domača, da lahko še na tem primeru. Človek je v svojem razvoju, števila se nastala iz gole potrebe po štetju in upravljanju s količinami. Najprej se da človek mora abstraktirati, nema toliko in toliko ovc, toliko in toliko krav in tako naprej. Z tega se nastal pojem naravni števile, na 2, 3, 4, 5 in tako dalje. S temi števili je moral nekaj početi, se števati skupaj, toliko ovc, toliko krav, toliko živali in tako dalje. Zdaj jih je moral se števati, potem je moral tudi števati in ko je pač števal, je prišel tudi za pojem do pojma negativnih števil, da se jim reče cela števila. Mogoče za začetek prvič, ko človek pride do tega pojma v osnovni šoli, se sam spomni, da se ima malo težave z negativnim števili, ampak če nič drugega, vsi poznamo, kaj je dolg. To označeno z negativnim znakom spredaj. So pa negativna števila tudi predmet različnih šal, ki krožijo v matematiki. Zdaj ne vem točno, ali so to ponovadi fiziki si izmisljuje te šale, lahko pa da je to tudi kakšen matematik, ki je v samih matematikih izmislil, namreč veljajo, tako da se zbijajo šale tudi na svoj račun. Namreč postaja definicija, da je matematik tisti človek, ki ko gre sta dva človeka v sobo in jih pride pet ven, pravijo, da morajo tri nazaj noter, da bo soba spet prazna. Če si, ne vem, če zajame bistvo, ampak skratka, upravljamo tudi z negativnimi števili, s tem lahko poleg seštevanja počnemo tudi odštevanje. Števila lahko tudi množimo, ampak to pa hočemo tudi deliti, tukaj to moramo preskočiti na ulomke ali, kot sem rečel, racionalna števila, se pa zlomi, kajti če smo pri celih številih morali dodati število nič, kajti vsota dveh nasprotnih števil je nič. In ko dodajemo nasprotne predznake na ravni števila, da dobimo cele števila, sve moramo dati novo število nič, da to vse skupaj lepo funkcionira, če želimo vsa katerekoli dve celih števili se šteti, moramo novo število nič dodati. Se pa potem zlomi, ko hočemo deliti z nič, se deliti ne more. Če hočemo, da so vse te štiri računske operacije dobro definirane, potem moramo posebej vzeti eno z nič. Če naj bodo operacije znotraj vlomkom dobro definirane. Kratka, sistem in stvari delujejo samo, če so dobro definirane, če imajo jasno osnovo, če so temelji zdravi. Samo takšen sistem, ki je dobro definiran, je hvaležen za uporabnika, pravi, da je ustrezni rezultat.
Zdaj pa še za konec, še iz enega drugega zornega kota, zato bom uporabil pojem oziroma priliko oziroma dilemo zapornika oziroma zapornikov precep. Gre za naslednjo situacijo, ki je sicer hipotetična ali pa tudi ne, iz katere lahko izpeljemo nekaj o človeški skupnosti na dolgi rok. Zamislimo si naslednjo situacijo. Policija je ujela dva kriminalca, za katera ve, da sta nekaj špičila, ne? Nima pa vseh dokazov. Dovolj dokazov ima, da ga vsakega dnju za eno leto da v zapor. Poskuša pa tako, da vsakega v svoji sobi zaslišujejo in ima ponudi deal, ne? Se pravi, če drugega izda, potem se njemu se mu oprosti in gre prosto domov, se pravi, se ga izpusti iz zapora, drugi gre pa za 3 leta sedeti. Če pa nihče nikogar ne izda, potem ima ostane samo tisto eno leto, če pa drugega izdate, potem pač oba obsedita 3 leta. Če oba druge izdata, sedita oba 2 leti, če pa eden izda, drugi je pa tiho, pa obratno, torej tisti, ki izda, gre domov, drugi pa sedi 3 leta. Zdaj, kaj je racionalna strategija v takih situacijah, če gledamo čisto lokalno, samo ta primer je sve racionalna strategija, da izdaš in potem na koncu pač najverjetne, če sta oba izdata, je sistem zmagal. Ne? Ampak v realnem situaciji ni tako. Sicer skupnosti, človeške skupnosti ne bi se obdržale, ne bi se razvijale dalje. Mi lahko življenje v skupnosti nekako modeliramo z nekim idealnim sistemom, kjer vsako interakcijo dveh posameznikov vzamemo kot posamično dilemo zapornika in če izdajo, rečemo, to je zlo ali slabo, in da si tiho, da ne izdaš, pa da narediš nekaj dobrega, potem je v vsaki interakciji dveh posameznikov možno eno od 4 izidov. Dobro, dobro, zlo, zelo dobro in zelo, zlo. Kombinacija dobro, zlo spada v drugo kategorijo, tisto je komplementarnost, dobrota je sirota. No, zdaj si pa mislimo, kakšne skupnosti imamo. Kolikor bi imeli same izdajalce, samo zlobni ljudi, bi ta sama sebe, ta skupna sama sebe požre, ker se nas noter poje. Če imate samo na eni strani samo naivne dobrotnike, na drugi pa racionalne izdajalce, potem po nekem določenem času dobrotniki izumrejo in ostanejo samo tisti, ki delajo zlobno in skupnost tudi izgine na ta način. Kaj je potem pravzaprav tako to, da so se skupnosti vendarle obdržale, ker imajo očitno neke inherentne drugačne strategije obnašanja. Tudi sicer so z računalniškim simuliranjem prišli do ugotovitev, da pravzaprav strategija, ki da najboljši rezultat na dolgi rok, je nekaj, čemu se reče tit for tat, oziroma prevod, mogoče da je prevod zob za zob, ampak ni to tako hudo, kot se sliši. Gre za strategijo, kjer je najustreznejše ravnati tako, da tvoja prva poteza je vedno, ko priješ v stik z nekom, je narediš dobro, potem pa naslednjič, odvisno od tega, kako on ravna s teboj. Na prva s belimi figurami igraš vedno dobro, če pa naletiš na nekoga, ki je stalo v prvi interakciji s teboj ravnal slabo, potem ti si zapomniš in tudi narediš slabo potezo, oziroma narediš potezo slabo do njega. To je se izkazalo za najboljšo strategijo. Obstaja pa tudi druge verzije, kjer je mogoče lahko imenovali to modificirani zob za zob, kjer nekako vsakih 10 do 20 potez, pa tudi slabo potezo nasprotnika, če priješ ponovno z njim stik, še vedno, še enkrat narediš dobro. Nastaviš še drugo lice, enkrat še na 20 potez. Toliko.
predstavi svoj pogled na dobro. Torej, mikrofon je odložen, predhodnika se ga krasno segrela, torej lahko nadaljujem. Tale družina teh treh mož tukaj je kar spodbudna za me, moram reči, ne. Telefonično parafraziram, imamo moža v črnem, imamo moža v belem in moža, ki je predstavnik najbolj abstraktne znanosti, torej matematike. Začnimo z neko matematiko, ki je bolj ljudska, redko visoka. Ne. Namreč poznate zgodbo, ki izvira iz Indije, ki se imenuje zgodba o 18. slonu. Je zelo kratka, povem zato, da boste razumeli, kako je možno tudi drugače razmišljati, kot je ta naš evropski ali zahodni način razmišljanja, ki gremo kauzalno vzrok posledica in nas to velikokrat zapelje do napačnih sklepov ali pa do napačnih ukrepov, kar nam povzroča velike težave preživetja. Torej, star mož je imel 17 slonov, no in ko je umrl, je v svoji poroki napisal takole. 17 slonov puščam vam trem mojih sinovi, s tem, da najstarejši dobi polovico, drugi najstarejši dobi tretjino in mali, torej najmlajši sin, dobi eno devetino. Zdaj, ko so bratje prebrali to oporoko, so se malo čudno gledali, kajti 17 slonov ne gre na pol, torej bi morali po tej linearnem razmišljenju ena slona na pol prežariti. Ker so se bratje zelo radi imeli in se nisem hodil kregati, so šli do modrega moža, do modrijana, da jim razreši to uganko iz oporoke njihovega očeta. In modri mož je rekel, je sam pa samo enega slona, dajte ga zraven in boste imeli 18. In zdaj probite razdeliti po ključu, kot je oče napisal v poroki. In ni šlo. Torej, polovica od 18 je 9, najstarejši je bil 9 slonov. Tretjina je 6, srednji je bil 6, ena devetina je 2, ampak glej zlodja, ko se štejemo 9 pa 6 pa 2, dobimo 17. In je en slon je gubiška in so ga vrnili modremu vodu. Torej, vidimo, če bi razmišljali strogo tako, kot je evropska znanost naštelena, od Bacona pa Descartesa naprej, ne, potem pa razsvetljenstvo, racionalizem, poznamo zgodbo iz zgodovine, potem, zato, ko smo tako naučeni, da znanost podeluje, pridemo čas do nerešljivih težav, ki se pa nam v sedanjem svetu kopičijo. In tukaj je ta dihotomija, ko jaz vidim v odnosu človeka do narave, v čem? Torej človek, smo zdaj poslušali velike slavnosti v New Yorku o podpisu podnebnega sporazuma, ne, smo slišali take krike, rešimo planet. Torej človek še sam sebe ne zna urediti, da bi preživel v neki simbiozi, torej med ljudmi in simbiozi z življenjem planeta. In zdaj moj planet Arčval, torej je še ena od blodnih antropocentričnih zablod, dobesedno, ne, kot primer. Kajti v tem svetu, v katerem živimo, če gledamo dobro in zlo, pogledamo recimo, kaj se na medijih vrti, kakšna je sedanja narava. Same katastrofe. Od cunamijev, do potresov, do vulkanov. Kaj je danes gost predstavlja nekaj poprečnemu državljanu Slovenije? Pa to je pokrajna grozot in strahov. Imate klope z borelijo, z meningitisom, imate mišo mrznice, imate kače, imate volkove, medvede, rise, skratka. To je pokrajna, ki vse je grozen strah, torej ta odmik od človeka, to je pokrajna zla in jasno, od kje ta čuden odnos človeka, ki se vedno bolj stopnuje, izvira. Od takrat, ko je Francis Bacon potegnil meč in presekal človeka od narave. Jasno mu je filozofsko sredil Descartes, ki je rekel res intenza, res extenza. Mi, ljudje, bomo svojim razumom pojasnili to naravo
In njene zakone, ki bomo pogruntali ali pa zračunali, uporabili za to, da si jo podredimo. To je bil cilj vse znanosti, ki vidimo, kako se danes končuje. Torej, že Gete nas je učil tu vse, da bi se čudil. Ali pa, če citiram Junga, ki je rekel ali pa zapisal, svet je preveč kompleksen za naš razum. In tako da je torej malo več spoštovanja do tega in jasno, malo več bi rekel, te ponižnosti, ki nas bo lahko prepeljala do nekega drugačnega sobivanja. Kaj ti danes postaja vedno bolj grozečen, zelo banalen primer, ki je nemogoč. Če vemo, da je ekologija veda o našem domu in če vemo, da ekologija ni samo ugašanje ljudi, zapiranje klip, pa ločno zbiranje odpadkov, pa en dan tedno peš, ampak je ekologija predvsem odnos nas do sočloveka in odnos do narave. Potem imamo pa na en stran eno ekonomijo, ki ne bi bila pa veda o dobrem gospodarju v tem domu, pa lepo ostrovcu. Naša, to je ekonomija, ko imamo zdaj, je planinska, roparska, konkvistadorska, kako temu rečemo, tako do narave, kot do sočloveka. In tisto, kar jaz vedno govorim, je to, ne, da varovanje okolja v narave, pa varovanje narave so navadne fraze, ki imajo čisto meni osnovi. Tisto, kar je potrebno nas afirmirati, je varovanje človeka pred samim seboj, kot je že Steinbeck napisal, to je že pred 200 let, človek je naše največje tveganje in hkrati največje upanje. Torej, kdor se je zlo, bo zlo tudi žel. To so stari pregovori Modrijanov v mestnom svetih knjig. Zdaj govorim, da v tem smislu, da če pogledamo v naravo, pa evolucijo življenja tega planeta, ne, vidimo neko deformacijo, ki se je potem stopnjevala kot neodarvinizem ali pa socialni darvinizem. Danes je ta silovit znanosti, ki se, ta del znanosti, ki se imenuje epigenetika, ki je se razcvetel po letu 1993, pardon, 2003, se preučujem, doživel nesluten razmah, nas imate preko milijon člankov že iz sebe predal, ko o tem govori, ampak gledajte, še vedno se elite držijo tizga seva zlo, to ta socialni darvinizem, ne. Tiske milijarder, ima boljše gene, on je obsojno uspeh, kajte v boju za obstanek in premagal vse tiste, ki so danes revže pa nesposobni, da si zagotovijo preživetje, to so luzeri, to so izgubljenci boja za obstanek. Sploh ni res. To je projekcija neke buržoazne misli v naravo in nazaj, ki se kao na človeško družbo. Vse tako se v naravi dogaja, torej kaj vi zdaj javljate, vi, ki ste revži, pa ki ste prekarci, pa ki ste na dnu socialnih lestvic, to je boj za obstanek, da se zgube tega boja. To ni res. Kajti ta resnica je samo del opisa narave, en majhen del, ne pa celovit pogled na naravo. Če gledamo evolucijo s tem novim pogledom, ki nastajajo v svetu znanosti, potem vidimo, da je ta planet poseljen že 3,5 milijarde let. In da je bilo 2,5 milijarde let od tega je bilo svet bakterij, ki so notranja organizacija in se infrastrukturo izgrajevali do popolnosti, iz simbiozo sestavile prvo živo celico, ki je spet simbiozo ustvarila mnogoterični organizem, s kar je pelal do človeka, kakorkoli je, ampak vidimo, da je tukaj za orjaške skoke evolucije, ki so bili vsi na temelju sodelovanja, sobivanja in jasno življenje planeta, ravno tako uravnava, mi ne smemo ločiti anorganski del pa organski. Planet Zemlja je sistem, kjer se oba ta podsistema živi in tako imenovani poprednji živi svet povezujeta v neko višjo obliko, kajti življenja kreira tudi okolje, kot okolje kreira samo življenje. In če gledamo človeka, pa njegov razvoj ali pa njegovo neko družbeni razvoj, kako temu rečemo, ko so naši predniki vstopili v ledenodobni svet Evrazije iz afriškega kontinenta, jasno, v en ledenodobni svet izjemno nizkih temperatur, izjemno težkih pogojev preživetja, antropologi dobro vedo, da so preživele samo male skupine, tam nekje
15 do 25 ljudi maksimalno, ampak v teh malih skupinah je vsak prisegel najboljše, kar je znal, da je lahko skupina preživela, za nagrado je pa dobil jasno večjo možnost preživetja. Torej, automatizem teh skupin je bila popolna simbioza, če gledamo zdaj našo zgodovino, vsaj 300 tisoč let tega je trajalo na simbiozi malih skupin. In potem se vidimo mi s tem Descartovim mečem, kot pravimo racionalizma, presekamo človeka od narave in rečemo ne, od zdaj naprej bo veljala borba za obstanek, bo veljala zmaga močnejšega, bo veljala agresivnost in tako naprej, bo nagrajeni tisti. In če družba to stimulira, potem vidimo sveta, kakšnega imamo. Ampak čov ni narejen za kompeticijo. Poglejte recimo na govore politikov, tako v Sloveniji kot v Evropi. Govorijo, rabimo več znanja za večjo konkurenčnost. Jasno, da rabimo več znanja, poleg več znanja rabimo tudi predvsem tudi več domišljije za velike spremembe, ki so nujne, če hoče človeštvo preživeti. Po drugi strani pa tisti drugi del, konkurenčnost. Dajmo stopnjevati konkurenčnost. Ne? En drugemu, pa naša ulica v unji ulici, pa naše mesto v unjem mestu, pa naša država v drugi državi. In če imamo obeno ekonomijo, ne omejne rasti, ki ima edino primerjavo v živem svetu z filozofijo rakavega tkiva, potem vidimo, da smo ustvarili družbo, ki temelji na filozofiji raka, za raka pa dobro vemo, da ubije gostitelja in tudi se, torej je samo morilsko tkivo. In to zato, če pristajamo na tako ekonomijo, delamo zlo sebi in preživeti v naših potomcev, ki sem ožil kapacitete možnosti preživetja. Torej, stop iz tega zla, ki ga sejemo vsi skupaj, na račun tega, da potem vsi jabramo, kako je en promil za 1% elite živi na račun 50% človeštva, povedamo vsi kot potrošniki, podpiramo to zlo in usmerjamo jasno z svojimi bizarnimi ponorami nakupi, da se sistem ohranja in da se krčijo možnost človeka za preživetje. Jaz sem hodil podariti s tem to, da je v bistvu ekologija je temeljna veda, to je veda v našem planetu in to je izvirno veda iz biologije, torej kako delujejo ekosistemi, kako deluje biosfera planeta v primerjavi z našo tehnosfero, kajti tisto kaj je človek naredil, do zdaj v svojo tehnološko močjo je v bistvu tehnosfera, ki je izstopila iz biosfere in jasno posledice, da vsi dobro poznamo, silovite naraščanje entropije, ki ogroža same temelje človeške družbe. Skratka, prišel je čas za akcijo, da vsi skup ustvarimo, spletamo nazaj socialno mrežo, ki je uničena, da namesto polomije, globalne ekonomije, za katero dobro vemo, da sta na globalni ravni samo dve stvari uspešni, to je velik kapital pa kriminal, kar je pa isto. Moramo splesa zdaj mrežo preživeti na lokalni ravni, tem pravijo zunaj, tudi jaz sem zagovornik tega, lokalna ekonomija preživetja. Torej, gre za res in Slovenci znamo to delati, kajti naša tradicija je ravno to, kar nam je bilo odzeto v zadnjih 25 let. Hvala lepa. Najlepša hvala, zdaj že vsem štirim mojim sogovornikom. Zdaj, tako kot smo že zadnjič vzpostavili tradicijo, bomo to tradicijo tudi nadaljevali, se pravi, najprej jaz zastavim kakšno vprašanje vsakemu izmed sogovornikov in bom šel kar po vrsti redu, kot so bile predstavitve. Gospod Krečič, predstavili ste Solovjova. Zakaj pravzaprav Solovjov? V kakšnem smislu je zdaj njegov pogled na dobro, in tudi na lažno dobro, nekaj, kar je za nas danes aktualno. No, najprej je tukaj pač moje zanimanje za Ruse in rusko misel, ki je na nek način tudi blizu nam, da je nov, bolj celovit pogled na stvarnost. Mislim, da se prav sklada s tem zadnjim predavanjem, se pravi,
ki ohranja to povezavo, ki smo jo v Evropi nekako izgubili. Se pravi, ta vse edinost, bogočloveškost, tudi antinomije, tam teži nekako k tej celovitosti. Potem pa, ker je nekako na prehodu iz te klasične, lahko rečemo, ruske misli, slavofilov in drugih, ker je znal nekako integrirati to evropsko, bi rekel, misel subjekta, tudi razuma, večjega razuma, z to celovito slovansko mislijo, ki je nekako temeljila na simbolizmu, tudi na liturgiji, na češčenju, na stiku z naravo. In se mi zdi, da je ohranila dost bolj celovit pogled na človeka. In zaradi tega se tudi rad nekako bližam tem vsebinam. Recimo, pred nas v Evropi smo razdelili etika, estetika, logika, vse ostale, tudi teologija. Medtem ko Rusi so ohranili to celovitost in tudi na pogled, na etični pogled na človeka je sestavljen prav iz te celovitosti. Morda je komu bilo narodno, ko je slišal recimo Boga človeka, pa recimo tudi o tem zlu in tako naprej. Ampak ta segment ruske filozofije in teologije ne zna drugače, kot gledati celovito. Eno in drugo. In tukaj pokaže po eni strani nevelike nasprotja, po drugi strani pa tudi tisto, kar ta nasprotja povezuje. In dobrota je tudi nekaj takega, kar živi iz te povezave. Kajti, kot smo že slišali v prejšnjih predavanjih, misli, dobrota je nekaj, kar povezuje, kar dela človeško, kar postavlja človeka tam, kjer mora biti. In to je, da je stabilen tam, kjer mora biti, in obenem odprt z drugim, kar je tudi v bistvu definicija osebe. Kaj je v tem kontekstu zdaj lažna dobrota? Kako naj zdaj lažno dobroto ločimo od prave dobrote? No, lažna dobrota je, tukaj je pa pomenljiva ta zgodba o Antikristu, se pravi, lažna dobrota je, da ti gradiš dobroto na egoizmu. Egoizem ne more biti dobrota. Dobrota je vedno usmerjena tudi v izmenjavo z drugim, je usmerjena v svobodno izmenjavo z drugim. In v zadnji fazi tudi to, da se ti pripravlja na tej poti tudi umreti, tudi svojemu egoizmu in se podariti drugemu s tistim dobrim, kot ga imaš. Gotovo, da je največja stopnja dobrote to, da dejansko se podariš drugemu tudi na ravni, recimo, življenja, za domovino ali karkoli. In tudi nekateri filozofi pravijo, da je človek v bistvu najbolj bistveno to, kar je on, ko je pripravljen za nekoga imeti. Doktor Zadeli, kako to zgleda z vaše perspektive? Je to res? Mislite, z vidika terorizma, ali pa to dan življenja, idejo, ali pa... Ne, namenoma, da. Ta debata je v svojem bistvu postavlja vprašanja, odpira. Mogoče ne, še posebej današnje, zanje smo zaključevali, danes vsaj meni se je zdelo, ko sem pripravljal, odpiramo, ne, ta lepota, ta življenje za drugega, ne, ali pa za domovino, ali pa za idejo, ne, je enako strašljiva v svojem dobrem ali slabem. Jaz bi se strinjal s sogovorniki, ko praviš, Primož, ne, da ne moreš ločevati stvari, ne, dobro in slabo je hkrati v tem trenutku v meni. Tudi matematik je prej razložil, ne, Dragan, si nam predstavil, kateri princip je evolucijsko zmaga. Ne? Samo dobro se ne izide, samo slabo se ne izide. V bistvu soočenje z sabo, da si ti lahko tudi slab v očeh drugega in to preživeti in živeti s tem, da ljudje sodijo tvoje dejanja kot nekorektna, nepravilna, in biti sposoben s tem živeti naprej in sprejemati nove odločitve. Mogoče je to više ljubezni do tistega človeka, ki presoja tvoje vedenje kot neprimerno, nekakovostno, neetično in tako naprej. Ne, tukaj ostanemo kot ljudje, jaz rečem, lahko ponižni in upamo, da bo prepoznano v tistem, kar počnemo, dobro. Ampak dokler je nekdo na drugi strani prizadet od tega, kar jaz
v navednicah zdaj dobro počne, ni ravnovesja. Hkrati pa je seveda vsakem na tem svetu jasno, da ne morem nič narediti, kar ne bi nikjer na drugi strani bilo prepoznano ali čuteno kot slabo za nekoga. Nemogoče. Živimo te dileme. Ja, ampak v predstavitvi je bilo rečeno, da tista sveča, ki jo prineseš ugasneno v svetlo sobo, ne zapresne. Zdaj, vsi ste pa uporabili izraze kot recimo slabo, zlo in tako naprej. Čeprav recimo ti bolj govoriš o slabem in dobrem, nekateri bolj o zlu in dobrem, ne, se pravi, kaj pa je zdaj to slabo? Ker, če sem dobro razumel definicijo dobrega, je dobro tisto, kar je dobro. Kaj pa potem slabo? Tisto, kar je slabo. V bistvu, tako je. Ne? Jaz se zelo strinjam, zatem mi je všeč Jung. Ne? In ravno to, ne, svet je tako kompleksen, da moramo čutiti ponižnost do poskusa njegove interpretacije. Ne? In seveda, matematika kot ena od najbolj čistih, popolnih znanosti, ne? Poskuša na dostikrat na digitalen način razložiti analogni svet. Je matematika tudi analogna, ravno z temi števili, ne, racionalnimi in tako naprej, ne? Je, drago. Pomagaj malo, ne? Mi delamo približke, ne, ko poskušamo razložiti, kaj je dobro, kaj je slabo, ne? Ravno filozofi so tukaj izjemno dobri, ne, ker znate definicije zelo jasno opredeliti in tukaj vam marsikdo ne seže do kolen, ne? Zato jaz sredno rečem, dam primerjavo. In seveda primerjava je nekaj najslabšega, kar ubija definicijo, zaradi tega, ker vsak čuti na svoj način. Ampak ravno tukaj, jaz pravim, je pa moja odgovornost. Ali dam tako primerjavo, da vam zaupam kot ljudem, da boste ta primer razumeli na tak način, kot ga jaz prenašam do vas. In ne na matematičen način. To je bistvo mojega pogleda na svet. Da zaupam odgovornost poslušalca, zaupam, da bo razumel na tak način, kot sem poskušal posredovati. Zdaj moram zagovarjati svoj ceh. Namreč filozofi se nekako strinjamo, da je v 20. stoletju se zgodilo to, da so definicije umrle. Wow, to še nisem slišal. Ja. Super. Ja, pred tem smo nekako vedeli, kaj je lepo, kaj je dobro, kaj je resnično. Danes pa v glavnem ne vemo. Razlika definicij dobrih in slabih. Meni se spomnim, Dragan, tvojega nagovora 5 let nazaj, v palači, tukaj čez, ne, ko si rekel, da je obstajal nek matematik, ki je poskušal dokazati, pokazati, da je možno življenje razložiti matematičnimi formulami. In na koncu je dokazal, da se ne da. To je čisto zmaga za psihologijo, če me ne vprašate. Za psihologijo, za človeka. In za človeka, ja. V gledu potem naslednje vprašanje, ne. Jaz sem se zapisal, bom prebral to besedno. Zaviti je oklepaj, X, dvopičje, X je dober človek, zaklepaj. Ali je ta množica dobro definirana? Ni dobro. Je tako kot lepa hiža, ne? Visto od zornega kota, oziroma od oči, ki gledajo, ki ocenjujo, to so tudi drugi povedali, ne? Da je vprašanje dobrega je, pridemo do tautologije, ki definiramo dobro z dobrim, zato sem tudi sam poskušal to postaviti na plano s komplementom, ne, s tistim, kar so odigravljeni kot nasprotje. In poskušal dati neko pozitivno, optimistično misel, da pozabimo na tisti prva dva para, ki nastopata nekako sozvočil, če je dobro in zlo, potem je tisti, ki je ravna preč dobro, je sirota. Ne. In predlagal za cilj tretji par dobrote in hvaležnosti. Zakaj ta par? Prosim? Zakaj je točno ta par? No dobro, to so lahko čisto specifični osebni razlogi, zakaj me je življenje tako zasukalo, ampak se mi zdi, da nekako daje v stran slabo konotacijo. Ne? Dihotomijo, dobro, slabo in nekako tako dobro kot hvaležno, nekako sem zdi, da je vse dobro, da je boje dobro, da je boje ok. Zdaj, še eno vprašanje imam na tem mestu, namreč
tako kot že bilo omenjeno, ne, vprašanje, ali se da izračunati dobro. Ne. Se pravi, v preteklosti smo imeli nekje od Leibnica naprej nekaj poskuse, da bi pravzaprav vse nekje spravili na logiko, logiko na matematiko, ne, celo na dvojiški sistem in da bi potem ugnali vse, kar je. Kje se pravzaprav zalomi? Ne vem, ampak nekaj drugo misel, mi je prišlo, nekaj drugega mi je prišlo na misel, in sicer definicija dobrega oziroma etičnega ravnanja strani ameriškega neuroznanstvenika Sam Harris, ki pravi, da bi se to nekako tako reče, bo čim bolj poenostavil, dobro ravnanje je tisto, to je prevedeno moje besede, tisto ravnanje, ki je povečuje vsoto vseh vrednosti, počuti vseh ljudi na tem svetu. Recimo, za vsakega človeka v tem trenutku lahko rečemo, da je na neki lestvici, ki je nad nič ali pod nič, ki je miri njegovo dobro počutje, če je pač v nekem trpečem stanju je pod nulo, če v nekem dobrem stanju oziroma sreči, če hočete, po srečnem stanju je pač pod ničlo. In ko to se štejemo po vseh ljudeh, ne, pridemo na nekega števila, zdaj res malo že banaliziram se skupaj, ampak vseeno, potem je dobro ravnanje tebe kot posameznika do skupnosti, do človeštva je, če s tvojim ravnanjem se vsota integral tega, če se meni tako se izraziti, poveča. Že kaj ste nekaj. Ja. Gospod Komat, večkrat ste omenili Descartesa tudi v povezavi z zlom, ne? Se pravi, na neki točki pride do tega, da se zgodi razcep. Ne? Se pravi, zgodi se razcep. Ne? Pri Descartesu imamo pač ločeno dušo od telesa oziroma imamo poskus, kako bi tega duha vnesli v stroj, ne? Ampak na nek način se nam ni posrečilo. Ja, sem razumel. Torej, Fino, da imamo teologa zraven. Ne? Kajti svet, ki je bil pred Descartesom, je bil svet gotike. Ne? Torej, bil ta os nebes in zemlje, ta tesna povezava, ljudje so bili lokalno. Imamo tudi slovenci, v slovenščini imamo čudovite kode v jeziku, ne? Ker, recimo svet, svetost, svet, ne? Svet je svet. Ne? Torej vidimo, da je ta neka posvečenost tega planeta, na katerem bivamo v našem jeziku kodirana not. Ne. Po drugi strani imamo recimo, ko sem prvi minuto brezobzirna konkurenčnost, ki je nastala kot posledica tega vulgarnega materializma, posebej zdaj eksponiranega, ne. Imamo sreča, pa srečanje. Torej nekoč očitno je srečanje z nekom prinašalo srečo, zato so to korenje. Ne. Če po drugi strani, bomo še enkrat zavljavo gospoda, ki je teolog, da je na pamet, ne vem, smrtnih grehov. Vi gledam, 100% na pamet, veste. Ampak trdim, da sodobna ekonomija točno temelji na propagaciji smrtnih grehov. Kot je pohleb, sebičnost, tako naprej. Ne? Torej vidimo, da ta demon je kar tle. In ne čudoma, da je potem prva žrtva je človek, druga žrtva je pa planet. Ne? Torej zemlja, normalno zemlja bo preživela to našo rovarjenje, pa trpadeje, kako počnemo, še huj polomije preživela, življenje vedno najde pot, vedno se obnovi. Vprašanje, če obnovi, ne? Zato sem jaz upozoril, da to dobro, pa zlo je zdaj zelo na gosto skoncentrirano, točno v tem svetu, ne? In tudi prelavo, da se bodo prišlo. Ampak kaj razumete pod tem izrazom zlo? Sem dolžan pa za Descartesa odgovor, ne? Torej, v bistvu, to sesutje gotskega sveta, ne? Ko je jaz simbolno to gledam, ko so izplule karavele, Kolumbove, te tri znamenite, ki so odkrile novi svet, ne? Takrat se ta konstrukt gotike podaril. Ne? In s temi osvajanji ne, novega sveta in znamo vse tragedije, ki so se tam dogajale, takrat se je v bistvu začela globalizacija. Ne? In temelj tega je bila renesansa. Ampak moramo vedeti, da renesansa v Evropi ni uspela, kajti racionalizem pa razsvetljenstvo je prekrilo. Je pa renesansa izjemno pomena po treh temeljnih knjigah, to bi rad podaril. Prva je Utopija od Thomasa Morea, druga je Vladar od Machiavellija in tretja je Hvalnica norosti od Erazma Rotterdamskega. Če gledamo vse zame tri temeljne knjige in sem velikrat dobil zamisel, da bi mi v sodobnem svetu, ki tudi se suva, da bi
tudi novo utopijo, na novo napisano, ne odmora, ne. Rabili bi novega vladarja kot koncept vladanja demokracije v našem odnosu in kupili bi, rabili bi novo hvalnico novosti, kajti jaz pravim temu, ne, da če vsaka elita govori, da ni benih alternativ, jaz pravim, da oni nimajo alternative, ljudstvo ima alternative. Ne. Zato ta novost je ravno izstop iz tega standardiziranega, egaliziranega, materializiranega sveta, ki je vse skupaj en velik reality show, itak zadnji reality show bo pa propad Zahoda. Ne. To me zdaj spomnilo na tisti spomenik, ki ga je Lenin dal postaviti podpornikom revolucije in napredka in kor na tem spomeniku je bilo tudi ime Tomasa Mora. Ne? In pred nekaj leti Putin dal podreti ta spomenik. Vse tudi Tomas Mor je tudi zgubil glavo, ne? Pod giljotino oziroma pod sekero. S tem je tudi, so angliški vedali, da ve, da vsi utopisti bodo končali pod sekero ali pred strelskim vodom. Ne? To, kar ste vi sedaj povedal, je zelo povezano tudi s Solovjovom, se pravi s to idejo Boga človeškosti. Se pravi te povezave enega in drugega. In vsako iskanje, se pravi objektiviziranje, samo enega dela vodi v pobijanje, vodi v uničevanje. Ne? In se mi zdi, da tukaj, kot ste sam rekel, smo pred enim novim izzivom. Krčajo je napisal knjigo Novi srednji vek, ampak prav v smislu nove povezave, nove vizije, skupne vizije. Sodobni, bi rekel, tudi temu lahko rečemo, tudi mistiki, tudi z krščanskega sveta in tudi drugih kulturnih območij, to se širi, vedno pripišejo o tem, da tudi v bistvu, mi smo kot organizem, kot biološka bitja, na fizičnem nivoju dosegali že konc fizične evolucije, morfološke evolucije. Ne? Tisto, kar je zdaj na poti, je duhovna evolucija. Ne? In govorijo o tem, da od tega arhe ali pa proto razuma ali pa arhetipskega razuma smo šli preko magičnega, pa mitskega, pa racionalnega. In zdaj tisto, kar je ta preskok, ki se napoveduje, je ta transpersonalni um, v katerem piše Velilis Jäger, če lahko redno ga poznate. Ne? Velilis Jäger. No, vse predstopajo vedena knjiga v slovenščino. To je eden od tih avtorjev, ki se s tem ukvarjajo. Je te znanilci nove dobe, to ni new age. Ne? To so dejstva, ki se dogajajo v svetu. Duhovna evolucija človeka poteka. Ne? Je samo upam, da bo hitrejša kot propad. No, lahko bi jo imenovali tudi personalistična. Se pravi, tudi to, isti vej. Prej smo vrtili pogovor, se pravi, kaj je dobro. Dobro tisto, kar gradi osebo. Človeka kot osebo. Oseba pa zmeri človek nekje z določenim poslanstvom, z odnosi, na določenem kraju. Ne. To poslanstvo je tudi vidim kodirano v Svetem pismu, ne meči bisere svinjo. In da ravno to se danes dogaja, ko ljudje svoje talente svinjam prodajajo za ušiv natiskan denar. No, to je pa antikrist, se pravi, ki dobro prodaja. Se pravi, ki slabo prodaja za dobro. In tega je danes v družbi. Ja. Mogoče, glede na to, da je pač ravno 500 let utopije, ne? Kaj pa je vizija? A ima kdo pravzaprav kakšno vizijo? Kakšna je zdaj vizija danes? Vizija? Ja. Je danes nimele vizije razne televizije. Torej, mislim, da je avstrijski kancler Branitski nekoč rekel, da vsak politik z vizijo je zrel za tretma v umolnici. Ne? To je njegova izjava. Ne? Ampak če gledamo mi, recimo že Evropa v zadnjih, kaj imamo, druge svetovne vojne, ne? Evropa imela odlične, izjemne državnike, torej politike formata, kot je bil De Gaulle, Churchill, Adenauer in tako naprej. To so bili persone. Če danes gledamo te zgube, ki se klate po Bruslu, to imajo že vsi dosije kazenske, ne praktično. Gospod, ki je psiholog, bo mrske lahko povedal njihovom psihoprofilu. Očitno je za psihopate pa sociopate, sem trdno pripričan, ker je človek brez vsake empatije do sočloveka, je lahko samo ena devijantna oseba.
In očitno v teh izpraznjenih umih se to dviguje nad ostale, kaj ti danes živimo v svetu, kjer veliko število razumnih upravljenih ljudi enostavno izstopa iz ponorelega sveta. Lejte, en kup imamo znamenitih pisateljev, ne, recimo že davno nazaj je Ljutomir Zupan napisal paranoična politika vodi schizofreni svet, pa sedaj že on umrl. Ali pa recimo Boštjan Zupančič, norci vladajo pametni norijo. Skratka, vidimo, da ta norost ni ta hvalnica norosti od Erasma, mi ramo kontro, mi ramo v bistvu afirmacijo o norosti kot vrelec novih zamisli, kako izstopati iz tega ponorelega sveta. To sem želel povedati. Kontekst vizije po mojem ni tako črnogled, kot mogoče se nakazuje v teh minutah. Dva problema bi izpostavil. Prvi problem moderne družbe je doživeti vse tukaj in zdaj. In zato, ko mi gledamo tukaj in zdaj in vidimo to moč slabega, slabe novice, prestreljenost tega sveta, okolja, medijev, informiranosti z vsem slabim, seveda mislimo, da je med dobrim in slabim v tem neravnovesju prevladalo slabo. Jaz mislim, da slabega je več slišati, ker je bolj glasno. Je bolj opazno, to je ena stvar. In drugi problem modernega sveta je individualizem. Izrazit individualizem. Dobro je nekaj, kar je dobro zame in pozabljamo, da je nekaj, kar je dobro za skupnost, tudi dobro zame. In tukaj nam manjka, ampak jaz kljub vsemu, kljub tej enačbi, ki si jo prej Dragan narisal, v bistvu evolucijsko, če ne bi dobro zmagalo, če ne bi bilo v tej enačbi v bistvu tistega detajla, skupne solidarnosti ali pa potrebe po tem, da smo socializirani. Nas učloveči skupnost. Socializacija, slovenska beseda znam, za socializacijo učlovečenje. In za učlovečenje rabim drugega človeka. In njegovo blagostanje je nujno za moje blagostanje. To se je zdaj med vrsticami modernega sveta izgubilo. To vedenje, zavedanje. Hkrati pa seveda, ker smo prepričani, ker živimo tukaj in zdaj, da v bistvu iz vidika vsega tega slabega, ne, kar se nam lahko zgodi in tako naprej, sama apokalipsa. Vi ste imenovali tri velike ljudi preteklosti. Obstajajo tudi danes. In tudi takrat, ne, sončni kralj Ludvik 14 je bil ena velika Monika, bi rekli v Istri. In tako naprej. Ne, torej so bili primeri enakih pacijentov, kot so bili takrat. Ampak ravno v kontekstu tega, ne, ko se namnoži količina tepcev, pacijentov, ali kakorkoli že, jaz sem si uporabil tepec, kot sem Žiška, ne daj, da bi jaz z njim, ampak ne, je uporabil znanstveni besedo tepec in je lahko tudi psiholog, recimo. Ne. Ko se namnoži količina tepcev, potem začnejo dejansko res tako, kot je mogoče Zupančič, pa vendar le rekel, ne, v nekem trenutku modri, odgovorni ljudje dvigati obrvi, ki so se do takrat ukvarjali z enimi drugimi stvarmi. In zato je spravim, da ta cikličnost vendar le dovoljuje upanje. Dovoljuje upanje. In verjetno nekdo, ki vidi te stvari zelo podrobno, v smislu, ali bo prej prišlo do duhovne evolucije, ali bo prišlo do tega propada. Ne? Jaz nekako tukaj ohranim ta optimizem, da mi lahko pridemo do roba nekega prepada, ne? In se gibamo kot vrsta, vrš čas po robu enega prepada. Ne? Verjetno, skozi celotno evolucijo. Dopolnim, da življenje je najbolj inovativno na fraktalnem robu. Torej, kad niha na robu prepada, takrat se inovacije dogajajo. Ne? Točno to. In tukaj imam jaz to upanje. Hvala za to dopolnitev. Tu imam jaz to upanje, da v bistvu živimo verjetno v tako prelomnem času, ki je tako zahtevno, ne predstavljivo zahtevno, da ono, kar nas čaka tam čest, je nekaj res lepega. No? Ja, ono, kar te čest je tako kot smrt, ne, tist, ki ni bil čest, ne veš naš. Štetevice in tako naprej, ja. Drugače pa, je prelepo, da je najbolj nevarno v tem trenutku za vse ljudi, pa tudi za nas tukaj v Sloveniji, je slomino upanje, je lažno upanje. Tako. Da bo kdorkoli, karkoli na mesto nas storil, nihče ne bo storil nič. Tako. Torej, da na nas je naloga, da se organiziramo v mrežo, da se povežemo med sabo, kot ste lepo rekel, ne, in da najdemo moč, v druženju, samo v diskutiranju. Kajti individualizem pomeni najkrajšo povodno masovne manipulacije, strahovi z odvisnostjo in tako. Ja,
rešitev od mnogih problemov, ko zaprav poti za naprej vam dam, jaz sem problem za rešitev. Ne, ni matematično. Ampak nekaj sta se bila zelo vsozočila. Je oba drugega. Drugega sta dobro storila. Današnji svet, mogoče še moj pogled, je problem današnjega sveta, ki je globaliziran in mi niti najmanj ni všeč ta globalna dimenzija njegova, je ta, da če bi delo analogijo iz teološkega, pa tudi matematičnega sveta, tisto, kar je vidno in tisto, s čimer imamo opravka, je nič v primerjavi s tistim, kar je zadaj. Ne? To ni samo religiozna tematika, je tudi, ima mnoge potrditve, tako tudi v naravoslovnih vedah, fiziki in tako dalje. Problem je ta, da se v današnjem svetu ta resnica, ne, se je spustila ne iz nevidnega, torej ni samo ločnica med vidnim in nevidnim, zastrtim in vidnim, ampak tudi v samo tisto, kar bi moralo biti vidno, vse manje tistega, kar ljudje opazijo. Ljudje smo vedno bolj moteni, vedno več je distrakcij, vedno več je takih in onih stvari, v katere smo nekako pahnjeni in življenje stvari pomembne tečejo mimo nas. Ni 1%, ampak je 1% od 1% tistih ljudi, ki obvladujejo ta svet. In preostanek smo ali so, smo vsako do določene mire, in to se da zmeriti od nič, ne vem koliko na tej lestvici od nič ena, koliko je kdo v tej distrakciji obrnjen, sodelujemo in drugi upravljajo z nami, z našimi življenji. Naše življenja mi smo vedno bolj homogenizirani in zato lažje obvladljivi za tistih procent od procenta. Problem je ta, da to pokažemo to, da je dobro včasih slabo. Zato, ker tiste distrakcije mi percepiramo kot, se imam dobro. V bistvu, če bi z enim stavkom povedal, distrakcija je enako, imam se dobro. In v tem primeru pa dobro, že na kratek rok pomeni slabo za človeštvo. Če dovolite, bi sem zopet speljal Solovjov. Ja, naloga je bila pa to, da mi to rešil. Ja. Če bi Solovjov, namreč on napoveduje, da bo ostal da bo ostala majhna skupina, ki bo šla naprej, ki bo preganjena, ampak bo skozi svoj način življenja preživela, se pravi, bo šla čez ta rok, o katerem ste pregovorili. Spremeniti način življenja, kot ga živimo danes, je vse razpuščeno, se pravi tistim osnovnim gonom človeka, recimo, ki jih preživeti v vsemu temu, in nadgrajeno z vsemi drugimi užitki in vsem skupaj, in vlasti pa ta egoizem. To je globoko zakorenjeno človeka in v družbo, na vseh področjih, tako da je tukaj, da bo ta konfrontacija zelo huda. Kajti brez, recimo lahko rečemo, tudi enega duhovnega boja ne bo šlo. Za spremembo, namreč verjetno ste brali knjigo Osvalda Špengerja Za dom zahoda, ki je napisal že davnega leta 1922, prvi del, ne? Možakar je gledal na zgodovino kot na krožen pogled, ne? Ta naš linearnik se naprej omenil kot kritik od Descartesovega pogleda, ali pa Baconovega koncepta znanosti, nekaj nas je zapelil. Torej, ta krožen pogled, vse se vrača, ne? Tudi pa že Nietzsche delil, pa še en gudmorski drug, je nem odprl perspektivo, kako se bo svet razvijal. In on je leta 1912 točno napovedal dogodke danes. Kot da bereš sodobne povzetke, ne vem, zadnjih 20 let dogajanj v svetu, ker mu je ta pogled odprl perspektivo. On govori izresno, da vsaka civilizacija ima en zametek, en vzpon, en vrh, en zaton, pa propad. In potem nastane nekaj novega. V mesto vstopi teorija kaosa, kratralna analiza, pa atraktor, pa preskok v novo fazni portret. In mi smo točno v tej točki.
civilizacija je v zatonu, nekaj novega nastaja, mi ne vemo, kaj bo nastalo. Zato je pomembna vsaka oseba, ki sodeluje pri tej prenovi duha. Tukaj ni več, da se prej umejo lažno upanje. Ne? Izjemno pomembni dogodki se dogajajo in se bodo multiplicirali. Mi nastaja nov svet, za katerega pa niče ne bojo reči, kakšen bo. Desno predne nastaja. Zato se tle strinjamo. Ja, ampak eno vprašanje. Na kateri strani smo mi? Na kateri strani smo? Jaz pravim tako, da tukaj naravno 50% parlamentarne večine, dvoje, tam 6-7% javnomnenjskih voditeljev, ki so mentalno preskočili in lahko prepustili celo državo ali pa skupnost brez pušk in bajonetov. Tukaj ta operacija je naredi brez nasilja. To je duhovni obrat. Tukaj se moram žal v kantu. Že prej je pač Dragan omenil to veliko vprašanje, ta veliki problem, ne, ki ga nekje naslavlja že Kant v nekem svojem spisu v konec 18. stoletja, kjer pravi, da je razsvetljenstvo oziroma razsvetljeni človek tisti, ki premaga svojo nedoletnost, ki je ni kriv sam. Se pravi, ki postane sam človek, ki operira s svojim razumom. Vendar tega nikoli ne naredi. In razloga sta dva. Eden je strah in drugi je lenoba. Se pravi, tisto, za kar mu gre, je dobro življenje in zaradi tega ne bo naredil nič. Lahko. Evo, in kako narediš človeka, ki ga je manj strah in ni len, mu dovoliš, da se socializira na ulici? Otrok se rodi zdrav, se ne rodi socializiran, pokvarjen v navednicah, ne, z, bom rekel, težavami novodobnega sveta. To ga naredimo odrasli. Otrok, sem večkrat že rekel, pri 3 letih se dere puti, jaz sam, ne pa dej ti. On hoče imeti zavihane rokave in delati, ustvarjati, svet, kuhinja, soba je za njega laboratorij. Nima strahu, kot ga ima odrasel človek. To pomeni, ena največjih napak, po mojem mnenju, ki se je zgodila, ki se tudi jaz nisem zavedal, ko sem bil mlad psiholog in tako naprej, je bila ta, vzemimo otroke iz ulic. Kaj se je zgodilo? Naši otroci se ves čas socializirajo v prisotnosti odraslih, ki jih manipulirajo s svojim pogledom na svet. Kaj je nevarno, kaj ni nevarno, kaj je, kaj ne gled, in ko ne vej, se je strah jih pustiti ven, so se priklenili oni sami, ne zaradi tega, ki to hočejo, na te naprave, iPad, telefone in ne vem kaj še naprej. Ne, to pomeni, ti si trudek, ko se otrok od 3., 4. leta naprej socializira v svojem okolju, bo na drugačen način razumel življenje, svet, se bo drugače tudi duhovno socializiral. Previru stvari, ki delujejo, bo imel izkušnjo, modern, da naš najstnik nima 5% izkušenj, ki jih je imel njegov starš v življenju. In starš vpije na njega, nič ne veš, nič ne pomočeš, nič se ti ne da, nič ti ne mora zaupati. Kako? Zato, ker smo ga naučili ene formule v 5. razredu Pitagorovega izreka, ali kaj? Ti ljudje ne znajo živeti. In verjetno mi ne znamo živeti v primerjavi z našim očetom. In imamo 5% njihovih izkušenj, ki so jih imeli z življenjem. To je meni odzvanjalo, ko sem poslušal vašo predstavitev prej. Koncept narave, odnosa do narave, ekologije. Kako pa ne ima en mladenič, mladenka, 19 let, odnos do narave? Živi v nebotičniku, priklopljen na iPad in na Wi-Fi omrežje. Kakšen odnos do ekologije ima? Vidi naravno na telefonu. Ja. Odganjamo stran od vode, ne, potem ga poči bo plavati pred 9 leti. Ampak otrok na naravnem telesu, da tako splava. Ne sme do vode, ne. Ne sme do narave, ker je nevarna, ker je to pošast. Za te starše je bolj problematično, da nekaj sedijo, ker ne sme do kuhinje. Vede, prva 3, 4, 5 let življenja, ko bi bil vse čas v kuhinji, mu mi to preprečujemo, ne, ker je nevarno, ker je to, in pol pa so navadi, da v kuhinji nima kaj iskati, zdaj pa ti v kuhinjo, ni šans. Ja, točno, ni teorije. Ja, ste mi izvali malo ena misel, ki me preganja to knjigo, sem slišal zadnjo, nisem je prebral, to znam, kaj približno vsebino, mislim, da gre za nekako asociacijo oziroma predstavitev preko 4 stopenj, ne, 4 letnih časov. Ja. Mi bi naj bili nekje zdaj med jesenjo in zimo, ne, pa ne vemo, kaj nas čaka, koliko bomo zaspali v zimskem času. Mogoče neko paralelno misel
ki sem jo zasledil, odkar spremljam dogajanja na ameriških kampusih, tam sem sicer pred 15 leti delal, ampak zdaj pa to bolj spremljamo daleč, kaj se dogaja. Sociologi pravijo, da se dogaja nek preobrat v moralni paradigmi, da prehajamo v nekaj, kar, za kar so poimenovali z paradigmo, moralno paradigmo žrtveništva, žrtev. In nekako grejo nazaj, nekaj stoletij nazaj, ko je vladala najprej neko obdobje morala časti, ko je človek branil svojo integriteto oziroma svojo vdor v svojo osebnost, tako da je zval tistega na dvoboj, karkoli pač še sebe, svojo čast, zato je morala časti. Potem je to prišlo v moralo dostojanstva, ko je človek dvignil letvico ogroženosti mnogo više in še obenem se je oprl na zunanji sistem, na sodni sistem, kjer je to svoje dostojanstvo branilo. To je izhajalo iz tega, da pač to dostojanstvo v sebi ima in ga ne more neka zunanji izziv negirati, ker je njemu inherentno, samo ko to zelo, zelo daleč gre, potem poseže po sodnem sistemu. Se pravi, imamo na eni strani nizek vdor, torej nizka toleranca in sam braniš to, potem imaš visoka toleranca, brani sistem. Zdaj prihajamo, to opažajo in to je povezano mogoče tudi s temi otroci, ki niso ne igrajo na ulici in tako naprej. Opažajo zadnjih nekaj let na ameriških kampusih, da se tam zbirajo in začuda je to, oziroma začuda, zanimivo, da je to na kampusih, na tistih ameriških univerzah, ki veljajo za najbolj elitne, Ivy League in podobno, se zbirajo, torej tam se je nagnetno nekaj torej, teh mladih ljudi, ki ob najmanjši možni, torej toleranca je na ničem tako rekoč, to je, uporabljajo tudi posebni izraz, ki se mu reče mikroagresija, microaggression, in zahtevajo od zunanjega sveta, da jih brani pred temi mikroagresije, se pravi, tile, kak so, dekani, skratka, tako dalje smo prišli, da zdaj, kar je spustila se letica visno nižje in zahtevajo, ne brani samo, ampak ne ga brani od drugih, in so to najbolj absurdnih stvari, kjer recimo mikroagresija se razume to, če nekdo nekoga vpraša, odkot si, če tvoja koža ima bolj temna, recimo. Zdaj, če čisto matematično pogledam, imam dve variabli, kako visoko je lestvica tolerance ali nizko ali visoko in kdo brani, kdo te brani, ti ali zunanji svet. Tri variante sem že predelal, obstaja še četrta, se pravi, manjka še, da je zelo visoka toleranca, in da se braniš sam. To temu bi rekel pa morala otopelosti. To je pa podobno zimi in to je pa propad civilizacije. Se pravi, če res to velja in da gremo v tej smeri, potem se nam ne piše dobro. No, ampak že prej je se odprlo eno vprašanje, že kar nekaj časa tukaj med nami, vprašanje polisa. Se pravi, polis je prostor, je mesto, kjer si ti, se pravi, ki se sam oskrbuje, ki mora poskrbeti za svojo, se pravi, prehranjevanje, za življenje in ki ustvarja tudi temeljno socializacijo in temeljno varnost. Recimo, v Kopru smo imeli to, rečemo, 1000 let do Napoleona, pa še manj čez. Nekateri pač filozofi, tudi misleci, tudi papež Frančišek govorijo o novi podobi mesta, kjer bodo te dimenzije morale in bodo tudi postavljene. In kjer bomo videli, da individualizem ni zadnja beseda o človeku, tudi ta ekonomija, ki jo imamo danes, in da smo tudi poklicani, da vzpostavimo eno socializacijo, v kateri bo prvič ta, če lahko imenujemo, piramida, ki bo pač potrebna in kjer bo lahko človek se normalno razvijal. Nekaj tega je še na vseh,
ampak na, tudi na vseh je to že recimo prišlo in zdaj ponovno prihaja ta klic k mestu. Čeprav je to zelo težko razmišljati za kakšna velika vele mesta ali karkoli, ampak določena mesta so pa recimo pravšna tudi za vzpostavitev enega taga sistema. A lahko dopolnim, ki je čudovito istočnica dal. Namreč, mi Slovenci smo zadnji čas zgodovine tri radikalno različne družbene sisteme prišli. Torej, prej smo živeli, a točno od leta 820, ko smo zgodili karantanske vojvode, ne zaradi uporu, smo se pridružili uporu, ne, smo Franki vzeli vojvode, ne, smo zgubili svojo državnost. Do leta 1848 pa še pol naprej smo bili pod avstro-ugarsko monarhijo, torej pod feudalizmom. No, tako, ok, se preučujem, ampak govorim zelo. Potem 27 let kraljevine, nekih 50 let SFRJ, pa zdaj le 25 let tele neoliberalne paradigme. Torej, če vemo, da vsak narod šele v tretji generaciji ponotranji vrednostni sistem neke družbe, so se mi dobe se to prešreca skozi kraljevino, skozi SFRJ in še zdaj. Torej, naš duh še vedno biva v feudalni Avstro-Ugrski, ampak to je prednost. To sem hodno povedal. Zakaj? Kajti, mi imamo izjemno zgodovinski refleks za avtonomijo malih skupnosti, ne? Torej, vaška skupnost je na temelj, tisoč let. Znamo direktno demokracijo vzgajati za te skupnosti, kar je super moderno nas. V svet se o tem pogovarja, mi pa to znamo zgodovinsko. Torej, treba samo obnoviti te reflekse in smo lahko res ne svetilnik napredka, ali pa ko so bluzili politiki, ne, kako so nam rekli, da smo svetilnik napredka, pa eni od tokih, pa ne kakšni že bazenja, kaj in dva. Mi imamo zgodovinske tradicije in voditev zgodovinske spomina pomeni to, da se to učimo nazaj, aplicirati v sodobno svet. Jaz predlagam, da s to mislijo, ki je pozitivna, ki je dobro končamo. V duhu tega, kar smo povedali, ta misel je na nek način tudi utopična, vas vabim tudi naslednjo sredo na branje utopije, namreč na univerzi v Armeriji bomo ves dan brali Morovo utopijo od začetka do konca. In vabim vas, da se nam pridružite tudi, ko bomo govorili o resničnem. Lahko nočemo.